samo druge, nemam zdaj. Evo, pazi, čep to beno. Ključ od avta sem šla pozabiti. O, jo, super, super, fajn. Beno? Jo? Kaj skrivaš pod mizo? Nič, nič. Ti bom jaz dala nič, nič. Ja, jajčko barvam, no. Jajčko? Mhm. Pokaži mi jo. Da ven, da ven, no. Kaj, to zgleda kako bomba. Joj, to je nujeva, jajčka. O, Jesus, kje si to dobil? Da v službi, ne? Huh? Ja, eno veliko pobarvam za veliko noč, no veste, da bi se celi popoldan motral s tistimi malimi kurjimi. Tako lani misliš? Lani si ping-pong žogice barva, koliko jaz vem. Ja, točno. Zato, ker ti nisi kupila jajc. Ker jih več ni bilo, pa daj si že enkrat dopovedat, no. Veš kaj, ti barvaj, kar hočeš, samo na pečenko ne pozabi, da ne bo tako lani, Beno. Smatraj kot zrihtano to. Eni za veliko noč jejo šunko, komu pa te jaz jedo za veliko noč to, ko celo leto jem, ne? Kje pa ti ješ šunko celo leto? Ker tu doma je ne, koliko jaz vem. Ne, res ne. Zato, ker doma bi lahko jedo edino hladen luft z hladilnika. Jezus, zopet to. Dobro, no, sendviče šunko sem si za malico delal, ko sem še bil v stari službi. To prvi je zjutraj, ki te zbudi, ko bi še spal, se glasno sveti. Spodno po noči ti spate prosti, v posteli svoji delovali za tri. To na dopusto za pošto skrbi, ti rože zaliva prebrska stvari. To ti posodi jače kaj pa, vse si ga vrnil, koga ni bilo doma. Lepo je biti sonce, saj nič ne boli. Prijazen je pozdrav, začajo se stvari. Lepo je biti sosed, lepo je biti. Sem jih. Nič, šibam jaz pa ta malo. Pri tvoji mami se je zihr super imela, ha? Ja, ja, točno, včeraj me je klicala. Kdo? Mama ali Lidija? V bistvu obe. Lidija zato, ko si je tam nekega novega pubeca spet našla. Aha. Moja mama pa zato, ko je Lidiji našla celi kup kondonov v potovalki. Videla je, ko je odhajala. Izgledala je ko akviziterka za kondome. Ja, ja, najna Lidija je pač seksualno malo bolj aktivirana pa to. Ja, no, saj neče zanima po tebi. Ja. Ampak da se razumemo, ponosna pa na njo zaradi tega ne rabiva ravno biti, ne? Ja, no, dobro, no, da ne bo slučajno tako tisti špehov amemični nečak. Čuža. Jaz mislim, da on tisto svojo vinolončelo onegave. Se ti je bila, kako jo boža on? Sem ja, mislim, da neha, Beno. Ja. Najno, Lidija je že vredje, veš. Ja. Samo, tiste svoje gimple naj lepo ima v Parizi ali pa pri moji mami, doma mi jih pač naj ne vozi. O, kak je ljubosumni, a ti smo. Nič šivam, jaz poslušaj, daj malo preluftaj tu, pa ne pozabi na pečenko. Jo. Bom preluftal, baba. Evo ga, takole. Jajček moj lepi male. Letos bo lepo. Te ping-pong žogice pa. Saj sem vas pa videl, jo. Tako. Djali! Pokosi ti, jo. No. Ta kitajska plastika me bo enkrat vbila.
se, Zeka. Vončku, zako je Zeku? Naš Tibor pa cele dneve samo spi. Ja, po noč vadi. Ja, vadi že vadi, zato pa jaz cele noči bedim. Še dobro, da mu je počela struna. Joj, ne bod taki. Meni všeč njegova muzika, lepo spim ob njej. Tebi tudi včasih bilo všeč. Včasih, že včasih, samo zdaj pa ne morem uživati zaradi sosedo, če ves čas tovčejo po steni, naj neha. Jo, nič nam slišala jaz. Ker imaš všesih zamaške. Zakaj ti nam doš? Ja, kaj le. Imaš jajco? Ja, jajco. Imam jajce. Ja. Za te dve, cel veka. Jo. No, probaj. Ivan, Tiborček, ti. Da kaj je? No daj, za veliko noč bi mi jih pa že lahko malo pofarbala. Jo, kako ti bulgariku. Ja, kaj bom, kaj je zdaj to? Te bom prijavil na društvo za zaščito soprogov. Jo, zarad mene prijav me na tromboj, kumando. Počem jajco. Ja, pa, tam imaš jajco, no, pa meso in jajco. Ište ne, kakšno kokoš? No, bildo, no. Ne, to je pa prav lep kos noja. Noj? Mm-hmm. Nikol vila še noj, je. Samo na televiziji už. Ja. Samo tam je velik, velik je noj. Ja, se pravim, da je samo kos. Ja. Ja, kaj pa šunko? Letos bomo imeli posebno veliko noč. Bomo imeli polnjeno nojevo pečenko in pisanico. Eno. Veliko. Ja, igen. Ja. Se pravim, da je veliko, ker je nojevo. Ga bom poslikal s folklornimi momenti. Lepo ti me ima. Ah, daj, Silvika. Ne, plesalec žare, dviguje Silviko. Plesalec žare, tukaj poskuša. Joj, ne, hoj s tem žare. Žare homoseksuali kuš. A zato se s Tiborjem včasih slišita. Aha. Ja, ne, kaj tudi on igra kak inštrument. Jo, mislim, da oba. Kaj oba? Kaj? Se reče oba? Ne, igro, inštrument, oboa. Oboa. Igen. Ja, no, saj vem, da ga žare rad piha. Saj. Samo da nam ne pokvari Tiborja. Juj, nem skrbi. Žar je omožen, zigor. Ja, zdaj se me pa res pomirila. In kje ti je dobil noj? Ja, od Benota. Ja, nek samostojni podjetnik mu ga je prinesel. Mm-hmm. Ja, zato, ker mu je Beno priskrbel licenco za gojenje. Oh. Mm-hmm. Grem zdoj. Ja, grem daj v trgu. V trgu ja, vino. Pa, zakaj le? Zakaj le? Kupit struno za Tiborček, da bo igral veliko noč. Silvika, sploh ni treba. Naj si malo spočije. Počet. On virtuš. Ja, on bolj cvili mož. Evo. Prizori iz mojega življenja. Ja, počutim se ko Michelangelo, ko je poslikal Sikstinsko mošejo. Evo. Še malo fiksirčko, da se bo svetlo. Ej, čau, Vinci. O, Pamela. Ej. Ko si prišla pobrisat prah v Vanesino stanovanje. Ja, nekaj takega, ja. Juj, veš kaj, jaz sem tudi celi taki prašen, pa to se veš kaj mislim. Ko ne bi tudi mene malo pozaugala. Ke tebe najkar tvoja žena lepo pozauga. Ja. O, kako lepo.
A veliko jajce. Ja, da bi ti videla, kaki rumenjak ima. Kos prešena CD z goščenka. Kaj? Ja, no tisto okroglo, ko noter v radiju, da se vrtimo, da bolj čuje, ne? Ja, z tega jajca lahko narediš omleto za celo družino. Ja. Sem jaz nimam družine, veš. Mamo fanta. A ja, to tistega mesara, ne? Ja. O, zdaj ste že uradno fanta. Ja, pa če tak sitnarim. Ej, sem to je ful dobro, veš, ker zdaj imam vse. Imam šunkico in imam meso in imam klobase, pa jajca tudi imam. Benči, a bi ti meni pomagal nekaj gor nest? A, zato si prišla. Jo, jo, seveda. Kak ne, ne, jo, seveda ti jo pomagal. Se selim, veš, v Anesi na stanovanje. Ja. Jo, to pa morava proslavite. Zdravo, Benči. Zdravo, zdravo. Kot ponavadi. Kaj tečeš? En patriot na dan. Si zdrav kot... Magiri. Vep. Veper jo, in nasmejan. Hvala lepa. In boli. Jo. Kako praveš? Ja. Kako mašina, ne? No, na zdravje. Na zdravje. Pero! Juj, juj! Oj, kaki hepan sem te jaz, čakaj! Benči, pa kaj će pride tvoja žena? Ja, pa naj pride! Juj, čakaj, še vidi! A kaj će pride? Moja žena! Juj, ej, hitro! Juj, hitro, hitro, hitro! Ja, Pamela, hitro se tu! Čakaj! Gor si flikni, no, ko čakaš! Ti, sem Benči, bova šla zdaj nes tone stvari, ko boš pomagal, ne? Jo, jo, jo. Ful so težke, res ne morem sam. Absolutno, pejde. Lej, okej, gremo. Hvala, Benči. Jo, jo, vredi, vredi. Zvoni! Beno! Beno! Ga ni. O, Zoni, odkako lepi pirhi. No, ja, tale pa res lep, ne tale pobarvene teniške žogice. O, poglej, poglej, kakšno tehniko pa je to uporabil. Zakaj ni napisal sveže pleskano? O, kaj naj zdaj? Ja bo treba popraviti, samo da najdem pravo barvo. Zdaj, odtenki so odtenki, no, stele zelene. Bogdanček, ti si, kaj ne znaš potrkat? Tak. Ja, pa ne, po glavi, po vratih se trka. Ne, mama prav, da trkanje pokvari vrata. Ne, pa poslušaj, kaj bi rad? Ping-pong, ping-pong igral. No, vidiš. Maj žogica. Ja, kakšno žogica, ja, ping-pong ti misliš. Ima maj žogica, ping-pong igral, ping-pong. Nimam jaz te žogice, tam na mizi so, pa jih vzemi te pobarvane žogice. To so pisanke. Ja, kak so pisanke pobarvane, na mizno teniške žogice so. Ta sprej ni za oči, ta je za podpalsko, tako pa iz duha sveti. Kateri sprej, daj mi sprej. Dobil s tvojim sprejem naravnost oči. Kostionor, pa veš, kak je to strupeno? Ja, kdo je te mojo jajco farbo, Ivo? Kdo, ti lepaj, Bogdanček? Ko?
Ja. Juj, a to verdomani frucko je tak verdomani. Ja. Juj, oh, juj, kom ti greš, tu sem? Aj. Z mano pa ni vse v redu. Kaj pa je? Ja, vse vidim črno-belo. Ja, baru, kot da ni, pa si. Kje si? Ja, tu spodaj. Joj, pazi, Ivo, vse kolome je. Ja, ko sem Pameli tiste njene šunke pomagal gor po stopnicah vlačit. Komu? Pameli od Vanese sestrični. Ja, preselila se v njeno stanovanje. Daj, no, pa. Ja. Normalno, zdaj, ko nič ne vidim. Ja, dobro, no, odtenke, pa silhueta, pa to boš pa ja že videl, ne? Ja, vidim bolj silhuete od silhuet. Ja. Ja, kolorjev pa še ni nazaj. Koga? Ja, apropo, prišel sem, da bi si sposodil barve za moja jajca. Ja? Ja, pa da si rekel, da ne vidiš glih barv. Kaj? Poslušaj, rabim barva za moja jajca. A jo? Ja. A jo, ja, s čim pa pol, čakaj malo, s čim pa pol ponavadi barva te ena tu baš. Ja, daj, pri nas so vsa jajca, vsako leto samo rdeča. A jo, kaj pa to? Ja, ker jih Silvika barva upa ba Amerikašu. A jo, seveda, jo, kaj pa. Ja, no. Na to bo še rabo, juj. Ja. Pa kaj bo še rabo, no, tu še vremi. To je vse. Juj. Poslušaj. Ja. Saj moje jajce bo tudi tako lepo. Ja. Bom izkoristil in pobarval jajce z motivi iz folklornih detajlov. Ja. No, pozdravi se. Ja, zdravo. Se vidimo. Ja. Adio. Aha. Tvoje jajce bo lepše kot moje. Sve sem te pa videl. Ko boš? Fondklorne motive boš gor niso. Ja, to pa bojo. U, mater, pečinka. Uj, pečinko ne smem pozabiti, dat pečico. Uj. Uj, pridi. Servus. Ja, Igan. Struna za Tibor. Sem vesel, zelo. Ivan, kaj to je? Kaj le? Jajce. Vidim, da jajcu. Samo, kaj to gor, Čičo Čačo? Kakšen Čičo Čačo? To je novejše slikarstvo. Gre za kompozicijo v akciji. To je tako imenovana popolna abstrakcija. Ne vem, če to abstraktikiš. Boš še bilo, ko ti narisal Mozart jajco. Kakšno Mozart jajco? Ja, ko Mozart Kugeler. Samo namesto Mozart jaz bilo na slike. Potem bi bilo bolj špeh jajce. Ivan, veš ti, kdo osili se v naši blok? Ne. Videla kovčeke, ko šla po struno. Polno meso. Kakšni moj mesaroš. Ali pa očibučno, da gre nekdo na dopust. Ne. Videla posteljo od vode. Vodno posteljo? Ega. Silvika, vodna postelja. Ivo, nam izivaj. Vdihuješ ko par na lokomotivo. Na lokomotiva. Da bi bil vsaj vagon. No, gotovo. Senca Madonna. No, meso bomo malo premaknili. Evo. No, zdaj pa na 220.
Ivon, pomagaj Tibor struno nategnit. Ja, koga je treba nategnit? Samo na seks misle. Vulgari kuž. Zdaj pa jaz. Lepo je biti sonce. Te šunke, ko sem niti šel dvigot. Opa. Kak me je vsekalo. Neko moram vzeti. Tableta, mamo. Joj. Aspirin, Bayer, farme iz Leverkusena. Jo, ja, to je to. To bom vzel. Voda, voda. Voda. Ja. Ne razumem te, Beno. Ja, Lidija, kje je? Kje je? Pri tvoji mami je ostala. Ja, no vidiš, ali pa jo ne pogrešaš. A doj, no, pozabla je pač. Pardon. Kaj je pozabla? Pozabla mi je javit. Katera je pozabla javit? Obe? Pamet, baba ste. Viš, kaj ti jaz povem? Mi bi še enega fanta rabili v naši družini. Da bi bilo malo vse skupaj v ravnovesju. Jo, zdaj bi Tibora. On bo z veseljem s tabo prodajal tiste visoko leteče, pa kvalitetne izdelke. No, prosim te, bodi tiho. Ja, daj, no. Lidija je najbrž ostala tam zaradi onega njenega pupeca. Joj, samo da je ne bo ole gumic zmanjkalo. Beno, prosim te, bodi tiho. Joj, daj, no. Lidija je moja hčerka. Po meni je. Prosim te, bodi tiho, Beno. Ja, pa dobro, no. Ti mladi to že malo prej začnejo, pa to, ne? Beno, bodi... Pa kaj je s tabo? Aj nič, malo me je vsekalo v križe. Kaj te je? Kdaj? Kaj si kaj težkega nosil? Ja, ne. Mislim, malo sem proval samo naš hladilnik dvignet. Sam. Zakaj si pa proval hladilnik malo dvignet? Sam? Jo, zato, kaj je Ivo rekel... da ga pač ne zmorem dvignet.
sam. In če bi ti Ivo rekel, da skoči z mosta v reko, bi tudi skočil? Sam. Ne, v reku ne. Ko so vrtince, v morje pa. Tak poleti. Z kakega mosta? Sam. Ja, Beno, nimam, nič nimam za križ. Ej, lahko bi malo hodila po tebi. Joj, ne, počakaj. Veš, kaj ti zdaj jaz povem? Ti že skos hodiš po mene. Kaj, spečenko? Alo, lepo se peče. Ja, vomam, ja, neka smrdi. Joj, daj, Žuža, ne zdaj je bavlej, no. Ne, res. Tako kot po kemikalijah, kot v čistilnici. Ja, dobro, no. No i pač imajo taki svoj osebni vonj, ne? Samo pogledaj, kako zgledajo. Kaki noj? Kaki noj, Beno? Ja... Taki, ne? No, ja grem zdaj Tiborju namontirat struno na čelo. Ivo, ne na čelo, na violončelo, na instrument. Jaz vem, da se reče violončelo, pogovorno, slabšalno pa lahko rečemo tudi čelo. To je slovenski govor. Hitro namontiraj, Tibor živčen že. Ivon! Kaj je? Pičenka piče! Peče! Kaj kričiš? Sem spet strgal struno zaradi tebe. Ivon, neko je živo skočilo iz pečnice. Kaj ti, kakšno meso ti to notri dal? Kaj si spet odprla pečico? Ja, pogledal, da te peče! Sem ti rekel, da peče, zato pa se temu reče pečica. Joj, kaj to bilo je? Ja, kaj le? Kaj to je? Silvi, kaj le? Sva dobila naravčaj. Ivan, kaj to bilo je? Kaj zdaj to perna to nekoj? Ja, daj poiščeva zdaj tega piščanca od noja. Ne zato, ker si tako kričala. A ti, kam je zdaj šel? Silvika, pi, daj poglej na balkonu, korito za rože, mogoče je moral skrit glavo v zemljo. Pohiti, pi, kam je zdaj šla ta piščanča? Zramadlega. Kaj je? Ko je? O, Silvika, daj, kam je zdaj? Pridem, daj. Ja, Sonja, pridi sem, no, pridi. Pa je pa to isto z Marija. Žuža, spištila ga ven si. Koga, kaj je bilo to? Fotonec noš. To? E, piščanec od doja, izvalil se iz jojco. Zvalil se vam je? No, vanje, vse živ. Jaz ga ne najdem. Čau. O, Benjo. Pamela, joj. Kaj pa je s tabo? Ja, zaradi tistih tvojih šunk me je v križi vsekalo, ko... Ko bi me v križi vsekalo? Sploh nisi pravi ded, veš, ker to ni bilo nič težko. Ja, kaj ni bilo nič težko? Premotnice ne morem! Ja, lahko, kar pridi, glej, boš videl. Pamela, si ti nora, mora! Vem, kaj delam, ker imam pripravljalni tečaj za sabo. Si ziker? Lepo namesti, ziker. Lepo dol, počas. Pamela, to je vre. Kaj mi delaš, jo? Še bolj močno, jo? Še? Mi smo naše jajce spekli. Beno ga je pametno dal v pečico, da se barva prej posuši na 220 stopin. No, ja samo zafana. Kaj ta bo pa to premalo? Razneslo ga je, Ivo. Tisti fiksir sprej pa je vse razžrl, celo pečenko. Pečico nam je uničilo. Ne vprašaj. Zato sem pravzaprav prišla k vama dvema. Zdaj smo pač brez, ne? Pa sem misla, če bi vidva lahko kaki kos špendirala. Ja, Silvika. Ne vem, če je to dovolj. Kaj? Pa daj, no, Silvika, kaki simboličen komad. Poglej, Žuža, nikoli jo še nisem jedla, noj. Kaj če meni všeč, kaj če Tibor všeč? Kaj, Silvika, Tibor, saj veš, da ne mara mesa zaklanih živali.
Mogoče noj všeč mu. No, se opravičujem, ker sem sploh si drznila prid vprašati. Pa brez zamere. Enako. Sej, pa Silvika. Pomelo. Ja, Beno. Beno! To bi celo... Beno! Še, joj, celo... Mene doma več nobeden ne spoštuje. Beno! Bravo, Žuža, Pamela me masira. A temu se reče masaža? Meni to zgleda malo bolj ko... Beno! Evo, Benčin, pa sva. Boš, ne? Veš, da je boljše, jo. Pamela. Po... Nič me reči ne seka, nič me reči ne veže. Pamela, ti si prava baba. Ja. Kaj ti češ? Hvala. Aj, pridi, Žuža, bom še tebe. Ne. Ej, zdaj sem ravno v formi, lepo se namesti. Ni govora, jaz raje... Žuža, samo se sprosti. Poslušaj, meni to jaz nisem za te, jaz... Kake vozle imaš. Vem, kake imam, vem. Ja, ti kar odvozla, iš. Vse vozle. Močno pa bo, kje te češ? Pa mela ti si geni. Ja. Evo, tam vidiš. Že boljše, ne? Boljše, super, ja. Močno. Kaj si mi naredila? Ivo, nem prav, da mi delamo v njihovo hišo. Saj vidiš, kako sta flegmatična. Še tvojo pečenko sem špendirala jim. Lepo nofila vsi jo. Hvala, Silvika. Joj, Mucek, tak sem relaks. Jaz ga tudi malo čutim. Halo! Vidvo, pridete do miza! Joj, Silvika, ti, ko si tako napeta. Tebe bi mogla Pamela zmasirati, še veš, kaj mislim. Pridi, Žuža. Sej, mogoče bi te pa menila migrena, Silvika. Veš koj, noj pride to bobo, pa dotakne me s svojimi porklomi. Zupiknem jo. Kaj boš zapikovala? Lepo. Ti vesel, ne, da ona prišla k nam v blok. Če dobim te pri njej na masaž. Hvala. Dobar tek. Dobar tek. Ma zajcu brek. Ivo. Ja, čakaj, jaz pa to ne razumem. Škoda, kaj Tibar? Caj veš, da je vegetarijanec. Jo, še z Anžetom nas odno kupom. Kje gori voda? Nač gori, jaz sem policaj. Ja, to pa vidimo, ja. Ne, mi reč. Kaj si vi mislite, ha? Vdirat v tvoje stanovanje, kar tak? Ja, imam jaz nalog, čakaj malo. No, da vidim. Kdo od vas tukaj je? Segedin Benjamin. Segedin Benjamin, kdo? Halo, čakaj, kdo sem jaz? Sagadin, Beno Sagadin. Aha, jo. Obtoženi ste poskusa naklepnega umora. Kaj sem? Jaz? Ja. Muce, koga si izbil? Kukli smo. Čakaj, vam bom jaz pomogal. Tak, pol pa samo stisnete. Samo ne preveč. Evo. Ja, to je zdaj vrej. Dobro. Kaj, koga si bil? Nikoga, daj no. Zmotli ste se, to je pomota. Kaka mota, kdo mota? Ja, pomota, zmotli ste se. Jaz se nisem jaz zmotil, da vas ni sram. Malemu Bogdančku ste šli dajati plastične pirhe, pisanke. Ja, čist ga je zaprl, so ga morali operirati. Čakaj. Ne razumem. 6 ping-pong žogc so mu potegnili iz debelega črevesa. Čist ga je zaprl, fanta, je bila cela štala. Samo malo, kake ping-pong žogice? Kak je Bogdanče, kaj? Ja, starši so nam vse lepo povedali, pri vas jih je dobil. Ja. Zdaj mi je pa jasno. Zdaj vem, o čem se gre. Samo očakajte, jaz mu jih nisem dal, izvolite. Kdo mu jih je pa pol dal? Jaz sem mu jih dal, ampak ne za jesti, za igrati za namizni tenis. Ne, ne, aretirajte, kar reči. Jaz!
Jaz dolo sem. Ne, lažejo, jaz sem dala, mene aretirate. Ne, ne, pusti, Žuža, prosim, da ne, jaz sem rekel. Jaz sem prvi rekel. Jaz sem rešil tega vas. Jaz vas bom vse pozaprl. Prizid pa šusto glavo. Se ste vi z mano odkole zajebavar, pišuka. Vem. A to je noj. Ja. Tišina. A ja, hvala, ja. Tukaj pa še eden. Kanibali. Halo, centrala. Tukaj policaj 2368 v zvezi s primerom 835 skozi C. Našel Noja. Stop. Prepozno. Stop. Je že fajn zapečen. Stop. Kaj narobe mogoče? Ta dva Noja je moj mož dobil v službi. Na ministrstvu, če smo že pri tem. Tišina! Pa kaj imate tukaj? Leglo slovenskega kriminala, ali kaj? Dve oplojeni Nojev, ki so včeraj ukradali iz živalskega vrta. Pa kaj ste vi? Neka ptiče sekta, ali kaj ste? Kakšna sekta? Naš Nojo mladič je še živ? Živ. Ja, pa sej mi smo... Pa tišina! Govoriš samo, ko si tiho! Razumem. Da ste mi čist na miru, bom jaz zdaj poklical okrepitev. Ti zelo, zelo nopet. Treba te mosač. Tišina, ko ste v postopku, sem rekel. Bom jaz zdaj poklical okrepitev, boste videli. Srčken policajček. Kakšna cool uniforma. Kje ste pa to kupili? Kaj zdaj pa še pakirate te Noje? Pa vi niste normalni. Kake Noje? A ja to, ne, to je šunkica za Benđija, ki je bil tak zlat zadnjič. Hvala. Oh, hvala lepo. Ja, če pa iščete Noja, je pa v mojem stanovanju eden. A ja? A ja, sem ga našla na hodniku. Gor je, kar prite, vam ga pokažem. Ja. Greve. Ja, dijo. Oh, daj, Beno, rešeno se. Kaj mislite, da ga bo Pamela rešila? Misliš, nas rešila no, njega? Jo, če nas lahko kdo, potem nas lahko ona. Ej, če ga ta dobi v roke, pa ga zmasira, se mu nič več ne bo ljubilo, niti doma v iti. Jo, tu pa verjamem. Prosim. Nič. Ajde, napadimo, zdaj mi to remek delo. No, pa, napadimo. Ja. Jo, Ivo, fajn zgleda, fajn si mu ritno filov. Dobar tek še enkrat. Ja, no. Ma zajcu brek. Spet nisi ne razumel. Nisi reka. Fajn, da sem jaz tle snemal. Pa sploh ne, sam zaradi Pamele, pa vseh teh ljubčkov, pa to. Ampak uniforma, pa pol tale pištola, pa walkie-talkie, pa to je cela norišnica, vam reč.